Lep pozdrav in dobrodošli v poslušanju kolesarskega podcasta Coffee Ride. Moje ime je Uroš in v tej epizodi je z mano sedel Alen Schumandl. Alen ima svoj servis, premium workshop servis. Pa prisluhnimo, kaj nam je povedal. Če ti je podcast Coffee Ride všeč, se naroči nanj. Apple Podcasts, Anchor, Stitcher, Overcast in TuneIn. Takole, danes v moji družbi Alen Schumandl. Alen ima svoj servis, premium workshop, za vse tiste, ki ste že morda zasledili oziroma to videli. Alen, lepo zdrav. Pozdravljen. Takole, kdo si, kaj počneš, kaj te poleg servisiranja koles še zanima, osrečuje oziroma veseli? Povej nam nekaj. Nekateri me že poznate, nekateri še ne. Sem Alen Schumandl, v bistvu se že celo življenje ukvarjam s kolesi. Kot otrok začel dirkat BMX-o, kasneje forecross, še kasneje v spustu, downhill. Nekako zadnjih 10 let sem dirkal predvsem spustu, downhillu. Tega 3 leta nekaj tekem svetovnega in evropskega pokala. Potem pa je v bistvu moj šport začel prehajati v mojo službo oziroma nekaj, za čem se preživljam. Seveda sem servisiral že vzporedno z tekmovanjem. Za zadnje čase je pa nažalost časa vedno manj za hobi in vedno več za dela. Razumivo. Okay. Coffee Ride, kakšno kavo rad piješ? Kakšno imaš rad? Belo kavo. Belo kavo? Belo okay. kavo. Danes pije v cold brew, kako se ti zdi? Super. Bo zaspit? Ja. Bo. Okay. Glavna tema je torej servis koles. Pa mi povej, jaz sem si nekaj opornih točk pripravo, na kaj morajo biti kolesarji pozorni oziroma na kaj morajo paziti, da ne pride do večjih poškodb kolesa oziroma delov kolesa? Vsekakor, kdaj pa kdaj mogoče kolo pripeljati na servis, pa ni musniti, da se kolo pusti tam, če imaš dobrega serviserja, ti mogoče samo kolo na hitro pregleda, pa da kakšen nasvet, kako boš sam preprečal, kake večje napake v... Se pravim, po moje redno obisk mehanika lahko sigurno... Fajn je imeti mehanika, ki dejansko ti zna dati mnenje, pa povedati, na kaj biti pozoren, pa ne vsakič dosti računati, ampak včasih tudi dati samo kaki nasvet, ki bo mogoče stvar dolgoročno pocenil. Torej ja, moja naslednja točka, ki jo imam napisano, je kako sam vzdrževati kolo čim bolje. Kakšen nasvet bi tukaj dal? Prvo bi povedal, da lahko dosti ogromno škode lahko naredimo z pranjem kolesa. Seveda moramo gledati, da imamo kolo vedno čisto, je pa dosti krat dovolj, da ga enostavno po domače potegnemo z krpo. Zaradi tega, ker najbolj delo kolesa škoduje voda. In če pri pranju nismo pazljivi, dejansko s pranjem naredimo več škode kot koristi. Sam osebno kolesa večinoma perem z visoko tlačnim čistilcem, ampak moraš vedeti, kako to narediti. Torej, oprati na hitro, oddaleč, ne v ležaje, ne v amortizerje in potem dejansko kolo opereš z tisto meglico. Ne, uporabiš minimalno vode, ker že z vrtno cevjoče kolo moraš porabiti ogromno vode in dejansko natočiš vodo v vse lukne, vsi ležaji so v vodi, kar dolgoročno povzroči stroške in razne čudne zvoke, katere spuščajo kolesa in to je ena stvar, drugače pa seveda probajte obdržati čist pogon, mogoče pred vsako vožnjo verigo namazati, počakati minuto, vzeti krpo, obrisati do suhega, namreč veriga mora biti masna med členi, ne cela, potem bolj kot ne lepi prah, blato, vse ostalo. Prav tako amortizerji prav isto bo hvaležni, če vsake toliko za krpo obrišemo prah z njih, pa porabimo kake spreje in maziva v ta namen, da lahko dolgoročno predvsej prihranimo pri servisu.
Ok, zanimivo. Torej, tisti videi, ki jih vidimo po YouTubeu, kjer z visokotlačnim odblizu... Ne, vsekakor... Se tisto odsvetuje. Ja, okay. Še enkrat podarjam, da z visokotlačnim čistilcem moraš kolo znato prati in vsekakor ne hoditi blizu z šobo in če pod kakim nepravim kotom uporabimo visokotlačni čistilec, lahko komod vodo brizgnemo v amortizer in naredimo veliko škodo. Tako da nadalje, oddaleč, na hitro, pa bo delovalo. Ok, ok. Da tukaj kar dalje navežem, pa recimo narediva začetek tak, kaj vse uporabnik lahko naredi, ne? Torej, katere stvari lahko sam uporabnik doma reši oziroma poskusi rešiti? Rekla sva zdaj recimo pranje, pa neke mazanje verige, še je mogoče kaj takega? Tak bom rekel, odvisno koliko je kdo tip, tehnični tip. Se pravi, imam ogromno stran, ki si kolesa zelo uspešno servisirajo, bolj kot ne sami, pa pridajo res samo za težje in bolj komplekse stvari, kako menjavo ležajo, generalni servis metenja, mogoče vse ostalo delajo sami, pa to delajo več kot uspešno. Žal pa prevečkrat vidim, da pri malih stvarih grejo stvari na robe, ampak mislim, da vsak, ki ima neko boljše, dražje kolo, bi vsaj moral znati kolo, očistiti sam, namazati verigo, mogoče iti do serviserja, da mu pokaže, kdaj vidi, kdaj so zavorne obloge proti koncu, da sam ve, kdaj zamenjati zavorne obloge. Preden je domače pleh po plehu, pa je treba zamenjati še diske, pa vse ostalo. Tako da, ja, svetujem spet mogoče, da se oglasi stranka pri mehaniku, pa vpraša za mnenje, pa je bo pokazal, kak simple stvari spremljati, da v glavnem ni za njih prepozno, pa lahko marsikaj narediš sam, če pač je volja in... Ja, in znanje. In znanje. Kaj bi bil mogoče tisti absoluten ne, da se mogoče nekomu zdi samoumevno, da to sam popravi, pa je zelo, zelo težavna stvar in lahko veliko škodo naredi. Kaj bi recimo bilo to, če ti mogoče pade na pamet, ali je... Ja, največkrat so to amortizerji, nekako najbolj delikatna stvar, pa tudi vedno več jih je, pa vedno dražje kolesa imamo, vedno dražje so gor amortizerji, vedno več vse, bolj ko ne, gorsko je zdaj polno zmeteno in tam je stvar, da rabiš kar dosti posebnih orodij, specialnih orodij, specialnih masti in dosti krat dobim na servis kakšno vzmetenje že v kosih zaradi tega, ker se ga nekdo loti, razstavi, to še nekako gre, potem pa vidi, da nima pravih orodij, nima znanja in potem dobim že na servis v kosih. To se pravi, tega nimam rad, ker pol dosti krat se še kaki del vmes gubi na poti k meni in razumljivo, te stvari. Ker so zelo mali deli. Tak da, ja, mogoče največ tukaj. Kakšna bi bila pa razlika med servisom za cestno kolo, mountain bike, enduro, mestno kolo, BMX, še kaj, kar nisem omenil? Ja, zdaj pri cestnem kolesu se daje ves poudarek, v bistvu ponovadi na pogon, zaradi tega, ker zavore seveda jih rabiš na cestnem kolesu, ampak imam stranke, ki naredijo po 15.000 km letno in zavore obrabljajo minimalno, ker vozijo večinoma ravnino. Torej, celi čas pa obremenjuješ pogon. Tako da, kar se tiče cestnih koles, moram reči, v večini primerov skrbim za pogon, torej menjava verige, zobnikov, sprednjih, zadnjih, ležaj, gonilni ležaj je seveda obremenjen, ležaj ga zadnje pesta. Medtem, ko pri BMX kolesih, odvisno, če je to race BMX, dosti menjavam verige, kako freestyle kolo, tam se pač večinoma polomi, karkoli se pač tisto zamenja, medtem ko se veriga ne menja praktično nikoli. Kar se tiče gorskega kolesa, tam pa je spet poudarek na amortizeri, seveda isto pogon, pa tudi zavore so neprimerno bolj obremenjene kot na cestnem kolesu. Tudi več težav je pri zavorah kot pri cestnih kolesih. Pri gorskih kolesih je toliko bolj pomembno, da ljudje že sami do neke mere skrbijo za komponente na kolesu.
Za tiste, ki ne vejo, kako stvari spremljati, pa se morda raje časovno opredeljujejo, kakšna bi bila življenjska doba posameznih delov oziroma komponent, recimo tako v narekovajih? Vem, da je veliko odvisno od uporabe, ampak vseeno. Zadnja leta je nekako tako, da proizvajalci koles predpostavljajo, da je življenjska doba kolesa bi naj bila 5 let. Zato tudi marsikdo misli, da ima na kolo doživljenjsko garancijo. Ja, res je, ampak doživljenjska garancija pri večini proizvajalcev pomeni 5 let. Seveda to ni na vse komponente, to je ponavadi na sprednji trikotnik okvirja. Oprema ima eno leto, kakšna barva ponavadi 2 ali 3 leta. Komponente so nekako narejene, da če se kolo normalno uporablja, normalno servisira, je življenjska doba nekje 5 let. Po 5 letih, po normalni uporabi, dejansko začnejo materiali, ne bom rekel, odpovedovati, ampak vse karakteristike kolesa so dejansko drugačne kot na novem kolesu. Ne? Seveda, če kolo uporabljaš dosti, pa ga ne servisiraš, verjetno tudi ne bo zdržalo 5 let, ampak v obrednih servisih bi kolo 5 let moralo držati. Tudi za 5 let nazaj načeloma proizvajalci garantirajo rezervne dele, kakšne specifične, kot so kaki vijaki, kakšne puše, ležaji. Če imaš kolo starejše kot 5 let, se ti zna zgodi, da več kakega dela ne boš našel. Kakšno je tvoje mnenje med čeljustnimi zavorami pa disk zavorami? Kakšne prednosti, slabosti pri vzdrževanju, pri servisiranju, uporabi, kakorkoli? Zdaj nekako tako pri gorskih kolesih v bistvu rim brekov skoraj več ne vidimo oziroma jih vidimo samo v najnižjem rangu koles, kar pomeni, da so se diski kar prijeli oziroma zdaj za dobre. Tranzicija tega v cestnem svetu je pač bila nekako večina ljudi se, oziroma večina cestnih kolesarjev se je tega otepalo dosti zaradi tega, ker niso disk zavor nikoli vozili, sploh tisti, ki pač vozijo samo cestno kolo. Tudi tega verjetno ne bojo priznali, ampak mehaniki, ki predvsem delajo v cestnem kolesarstvu, so se zelo otepali hidravličnih zavor, ampak ne vem, jaz osebno nimam dobenih predsotkov, pa mislim, da zadnje čase vidimo, da vsi novi modeli cestnih koles, ki prihajajo bolj kot ne samo z disk zavorami. Dejansko proizvajalci ukinjajo modele z rim breki. In jaz mislim, da v naslednjih parih letih bo slejko prej se bo zgodilo, da bo samo disk zavora. Prednosti so definitivno večja zavorna moč. Zavora prime vedno enako, torej če te dobi dež, vemo, da rim breki začnejo delati slabše, diski delajo enako. Edino tukaj bi opozoril, da vseeno nekateri imajo težave, ker disk zavora vedno prime enako in guma na podlago pa v mokrem prime precej slabše. Torej v dežju s cestnim kolesom z disk zavorami biti previden, zato ker bo guma kar hitro ostala in zgubila stik s podlago, tako da tu je fajn, če imaš malo predznanja iz gorskega kolesarstva, da ti ni tuje dozirati hidravlične zavore. Ampak razen tega pa mislim vidim predvsem prednosti pri disk zavorah na cestnih kolesih. Super, super, zelo dobro. Ja, to je tudi ena zanimiva stvar, navodila za prestavljanje. Vem, da se tu zna veliko krat zgoditi problem, ko ljudje ne prestavljajo pravilno, pa se raztegne veriga, pa se uniči kaka gonilka ali pa karkoli. Ja. Kaj bi tu svetoval? Zdaj tukaj bi v bistvu zona dva dela razdelil. Prvi del je dejansko, da znamo uporabljati, torej če imamo spredaj več prestav, torej na cestnem kolesu. Gorska imajo bolj kot ne vsa novejša, spredaj več nimajo prestav, torej lahko je prestavljanje dosti lažje. V bistvu ne moreš narediti nič narobe. Pri cestnem kolesu, ja, če imamo spredaj več prestav, vsekakor, če imamo spredaj v ta malem, najtamanjšem zobniku, probamo koristiti levo polovico kasete, torej od zobnikov proti sredini, od špicev proti sredini. Če imamo spredaj 3 zobnike v sredini, načeloma lahko uporabljamo zadaj vse.
čeprav je vseeno se mogoče fajn izogniti skrajnim legam, torej najlažji, najtežji. Če imamo spredaj v najvišji, probamo koristiti spodnji del piramide, kasete, zobnikov, kakorkoli. Druga stvar pa je, to pa velja pri gorskem kolesu, prav tako kot pri cestnem, ko prestavljamo, probamo razbremeniti, torej pri avtu imamo sklopko, stisneš sklopko, nikoli ne nakrmenjaš, pri kolesu pač lahko uporabljaš celo svojo silo, pa glih tak krmenjaš, probamo se temu izogibati, torej nekaj vatov odvzamemo iz Da ni iz gonilke, pa potem menjamo, pa potem na vso moč dalje. Ja, ja, ja. Okay, okay. Dosti krat dobim kaki odškrnjen zob ali kaj takega, ker je pač nekdo bil zelo močen, pa pri polni sili predstavljal, lahko sigurno podaljšamo življenjsko dobo verigi in zobnikom na tak način. Pri e-kolesih bi mogoče še predvsem poudaril to, da je treba razbremeniti, počakati tisto sekundo, da motor neha pomagati, menjati, prestaviti, pa potem goni dalje. Ker pri e-kolesih je lahko to šklocanje zelo močno oziroma... Ja, še toliko bolj izmisliti. Ja, dejansko zadaj zobniki in veriga so enaki kot na navadnih kolesih, moč je pa neprimerno večja. Če mogoče kak na svet bolj... okrog e-koles, mogoče za servis e-koles, je še tu kakšna posebnost, tega nisva obdelala prej. Kolesa se servisirajo, isto kot vsa ostala, kar se tiče pogona, mogoče treba biti pozoren, dejansko verige in zobniki. Življenjska doba je dosti krajša, ravno zaradi tega, ker je vsaj enako kot na ostalih, moč pa dosti večja. Tako da biti pozoren, da res ne raztegnemo verige preveč, potem je dosti krat treba zamenjati cel pogon, kar je lahko drago. Ja, pa ne imeti preveč predsotkov, zato ker te hočeš nočeš e-kolesa, te sleko prej so v porastu in te dohitijo. O verigi sva veliko govorila. Je mogoče kak v narekovajih bulletproof sistem, da lahko sam doma pregledaš verigo, ali se svetuje, da se zapelje do prvega servisa, kjer se zmerilnim orodjem? Ne, dejansko dobiš cel kup poceni in učinkovitih orodij za zmeriti dolžino verige v bistvu. In mislim, da nekdo, ki dosti kolesari, lahko investira tek 20 evrov v to orodje in vedno ve, kdaj menjati verigo. Tako da mogoče fajn, da se posvetuje z mehanikom, kdaj je tisto pravo, ker tu so mnenja mogoče malo deljena. Pri koliko procentih stegenosti menjati, ampak sigurno lahko si to vsak sam ve, kdaj je narediti. No. Super. Evo, tukaj da kar navežem vprašanje, ki ga je Tina zastavila na Instagramu, in sicer orodja, ki jih mora imeti vsak kolesar v garaži. Kaj bi bilo to po tvoje? Vsekakor je to dober set imbus ključev, ker kot vidimo na kolesu se 90% je načeloma se uporablja imbus ključ, potem mogoče res ta merilec za verigo, pa ne vem, če lahko to dam k orodju, ampak vsekakor dobro olje za verigo, če je to polno zmeteno kolo, tudi kakšen sprej za vzmetenje, to bi nekak bilo osnovno orodje, no. Pa kaka krpa mogoče, ki je kar vedno zraven orodja. Še mogoče kak na svet glede zategovanja, vem, da je vseeno neka omejitev, pa nekateri mogoče malo pretegnejo vijake. Ja, čist tak, bom rekel, pri na kolesu je mogoče dosti krat boljše, kaj zategniti malo manj, kot misliš, pa ne bo toliko škode, kot preveč, no. Tudi kaki moment ključ sigurno ne škodi, ampak je to kar drag... Investicija. Je kar investicija. Zdaj za vsak mehanik mora to zagotovo imeti. Kot hobi kolesar pa je treba po 150 evrov odšteti za malo boljši ključ. Marsikomu je to seveda dosti, ne. Sigurno pa ne more škoditi. Če se držimo predpisanih navorov na kolesu, načeloma zagotovo ne moramo ničesar poškodovati oziroma pretekniti. Tako. Kaj pomeni generalni servis pri servisiranju? Kaj bi to vse zajemalo, da nekdo, ki pelje kolona servis, da ve, kaj je tam dobi? Zdaj, tu je spet razlika med cestnim in gorskim kolesom. Načeloma zadnje čase so servisi
gorskih koles precej dražji kot cestnih koles, ravno zaradi tega, ker cestno kolo nima amortizerjev, torej dejansko vse, kar servisiramo na generalnem servisu, so krmilni ležaji, gonilni ležaji, pogon, torej veriga in zavore, pa ležaji v pestah. Gorsko kolo, predvsem polno vzmeteno, ima vse to, plus dve ali tri drage komponente, to je sprednji amortizer, zadnji amortizer in potopna sedežna opora, kjer dejansko lahko servis ene te komponente stane toliko kot generalni servis celega cestnega kolesa. Tako da smo, ja, dejansko jaz tudi v ceniku za gorsko kolo dejansko nimam postavljene cene, zaradi tega, ker se stranko sproti dogovorim, če bo ta servis vključeval tudi servis zmetenja, ali bo dejansko vključeval klasični generalni servis, kar pomeni mazanje gonilnega ležaja, krmilnega ležaja, pest. Tu je seveda potem cena v bistvu tretjina tega, kot če so vključeni vsi amortizerji. Torej, na začetku si že povedal, s čim vse si se ukvarjal. Najbrž je bilo tudi nekaj coffee ride-ov v tvoji karieri kolesarja. Pa kaj bi bil tvoj ultimativni coffee ride? Torej, trasa, ki bi jo z veseljem še enkrat ponovil, svetoval drugim, ker ti je morda bila tako všeč. Pa da se seveda zdaj spomniš. Zadnje čase sem tako malo na kolesu, da bi bil v bistvu najbolj srečen, če najdem že 3 urce časa, pa se zapeljem na naš hrib Pohorje, kjer mislim, da imamo enega izmed najboljših trailov, daleč okrog pa sploh ne vemo. V bistvu z enim od večjih kolesarskih proizvajalcev sem bil zadnja leta kar nekaj okrog po svetu, pa videl kar nekaj sanskih lokacij, pa moram reči, da dejansko ne vemo, kaj imamo v Mariboru, da vse te sanske lokacije dejansko niso toliko sanske, koliko je sansko Pohorje, katerega ne da ga ne znamo, znamo ga koristiti, ampak dejansko potencijala je pa še dosti več kot tak, da ja, moj sanski coffee ride kar za 3 urce na Pohorje. Zdaj tudi omogočajo ta avtobusni prevoz iz Pivole na Belviji in iz Ruš na Are. Če ta dva pokombiniraš med sabo, imaš dejansko zelo malo vzpona pa ogromno spusta. Vmes prekolesariš med Belvijem in Arehom. Ja, mislim, da je to s tem bi bil trenutno čisto zadovoljen. No. Vrhunsko. Torej, še ena zahvala povabilo poslušalce, morda kaj bi jim sporočil na koncu? Skrbeti za svoje kolo. Ok. tako kot smo povedali, ja, mar se kaj lahko na kolesu narediš sam, že to, če je kolo vedno čisto, veriga namazana, lahko zelo podaljša in servisne intervale, pa ja, mogoče vsaj enkrat na leto se oglasiti pri kakšnem mehaniku, da če ne druga vsaj vrže oko, pa pove, če je za servis ali ni za servis. Mislim, da bo to zadostovalo. Ok, pa seveda vabljeni v tvoj servis, ne? Seveda. Ok, odlično. Najlepša ti hvala. Hvala tebi. Alenu še enkrat najlepša hvala za pogovor in kavico. Mi pa se ponovno slišimo prihodnji petek. Coffee Ride je na voljo na skoraj vseh podcast platformah. Apple Podcasts, Anchor, Stitcher, Overcast in TuneIn. 3xdv.coffeeride.com